Spomnim se, da me je leta 2014, v času, ko je stranka SMC kandidirala takrat na volitvah, sedanji poslanec Igor Zorčič peljal na most na Savi in pokazal gradbišče, kjer so se izvajala dela za bodočo hidroelektrarno Brežice. Dejal mi je, vidiš, to moramo zgraditi v tem mandatu in danes lahko z zadovoljstvom ugotovim, da smo v mandatu te vlade dokončali hidroelektrarne Brežice in da danes še z večjim zadovoljstvom lahko rečem, da nadaljujemo z naslednjim projektom, ki smo ga umestili v razvojni program, to je hidroelektrarno Mokrice. Oba projekta pomenita zaključek verige na spodnji Savi, verige hidroelektrarn, ki so izjemno pomembne zato, ker Slovenija mora izkoristiti svoje obnovljive vire, predvsem tudi vodo, kot 100% čisti vir. In že za hidroelektrarno Brežice smo dokazali, da ima takšna naložba izjemno pomembne učinke za celotno Slovenijo. Najprej vpliva na gospodarsko rast že v času gradnje in tudi kasneje, zagotavlja dodatno preskrbo z električno energijo, seveda zagotavlja v času gradnje delo predvsem tudi našim podjetjem. Zdaj, ko imamo izgrajeno to hidroelektrarno skupaj z tem velikim jezerom, bazenom, prinaša to pozitivne učinke za kmetijstvo, za turizem, za šport in seveda pripomore k protipoplavni zaščiti. Prav isto bo tudi z hidroelektrarno Mokrice, kjer pričakujemo enake učinke, najprej pozitivni učinek, multiplikativni učinek na gospodarstvo, dodatna spodbuda gospodarski rasti, delo za naša podjetja. Ko pa bo hidroelektrarna končana, bo to dodatni ostotek energije v našem energetskem omrežju in predvsem tudi spet dodatna protipoplavna varnost, korist za kmetijstvo, za turizem in šport, skratka za lokalno okolje in za Slovenijo celoto. Zelo me veseli, da smo v vladi zbrali toliko energije, da smo v težkih časih, to je na začetku mandata, oziroma nekje v sredi, ko je bilo še težko, ko smo bili še delno v krizi, našli dovolj sredstev za nadaljevanje projekta hidroelektrarne Brežice, kajti danes smo vsi lahko s tem zadovoljni. Hkrati pa me veseli, da smo našli skupaj z ministrstvom, in z ministrom za področje infrastrukture in energetike, dovolj energije, da smo enostavno premaknili iz mrtve točke še projekt hidroelektrarne Mokrice. Naj povem še to, da seveda verjamem, da mora Slovenija spodbujati obnovljive vire, s tem prispevamo k varstvu naše narave in hkrati boljšemu energetskemu potencialu, predvsem pa moramo nadaljevati to, kar smo v tem mandatu ponovno oživili, gradno infrastrukture, se pravi cestne, železniške, pa tudi pametnih omrežij, široko pasovnih omrežij, vse tisto, kar bo Slovenijo peljalo naprej v korak z razvojem. Hvala tudi vsem drugim deležnikom, ki so pri tem pomagali do zdaj in ki bodo v prihodnje delali na teh projektih, se pravi družba HES, potem predvsem tudi ministrstvo in drugim ministrstvom, ki se bodo v to vključevala, pa seveda tudi lokalnemu okolju in vsem, ki bodo pri tem pomagali. Z današnjim dnem nekje pričenjamo intenzivno aktivnosti za izgradnjo hidroelektrarne Mokrice. Osnovni pogoji so sedaj izpolnjeni, skratka zaprta je finančna konstrukcija za energetski in infrastrukturni del. Pričeli smo z projektiranjem, pričeli smo z izvajanjem priprave tudi razpisne dokumentacije in lahko rečemo, da smo štartali z projektom hidroelektrarne Mokrice. Kaj sledi? V letošnjem letu imamo predvideno pripravo gradbišča, dostopnih poti, neke arheološke raziskave so še potrebne za izvesti, predvsem pa se bomo fokusirali na izvedbo razpisov, ki bodo izvedeni nekje proti koncu letošnjega leta. Na to pa je predvideno v naslednjem letu, aprila meseca, tudi fizični pričetek glavnih gradbenih del na mikrolokaciji. Predhodno je treba odkupiti zemljišča, pridobiti gradbeno dovoljenje,
in seveda ves ta postopek bo trajal kakšno leto, da pridemo do pogojev, ki omogočajo pričetek fizične izgradnje. V tem času seveda bodo potekale tudi že, bo potekala že tudi izdelava določene opreme, predvsem turbine in generatorja, tako da bo vse pripravljeno pravočasno.